Rada imam svoje delo. Rada si vzamem čas zase. Rada sem svobodna. Rada se razvajam. City Park. Polepša dan. Kako sem si zaslužil zdaj to vse, ne, in ja. Prič to majico, ne, prav posebna oprava. V čast tebi, Primož, župan. Mi smo s tabo in ravno v teh urah v imenu občank in občanov občine Zagorje ob Savi Zlatarna Celje izdeluje srebrnik s tvojo podobo, znakom Zagorske doline, kajti mi smo prepričani, da se bomo naslednje leto srečali, ko ti bomo dali zlatnik, tako je. Primo, še enkrat čestitke, moram pa reči, že kar malo prej sem vedel, da bo zmagal, sej Zagorjan. Na domačem tlaku zmagovalec etape na dirki vseh dirk. Današnjega sprejema pa seveda ne bi bilo čas, tudi brez vas, spoštovani navijači. Hvala, ker ste se odzvali v tako velikem številu. Jaz verjamem, da je to za Primoža samo še ena dodatna motivacija in spodbuda za dosegnje vrhunskih rezultatov. Občina Zagorje pa vas sedaj vse skupaj vabi, da našemu šampionu nazdravimo s brezplačnim pivom Rogla oziroma Bodo. Ne povem, da poleg občine Zagorje, hvala lepa za donacijo tudi Tuškevniku in društvu Atra. Torej, to so vsi tisti, ki so danes pojavili pri izvedbi prireditve. No, glede na to, da je občina Zagorje že v pričakovanju najbolj vesele in praznične noči o letu, pa vas radi obiskovalci vse skupaj lepo povabim, tudi na pripravljajočo Zagorsko noč. Ja, danes sem kot župan in kot občan občine Zagorje v imenu vseh Zagorjank in Zagorjanov na letališče Jožeta Pučnika sprejel Primoža, našega Zagorjana. Potem smo nadaljevali pot v Straholje, kjer je njegova domačija, ki so prav tako pripravili poseben sprejem s simbolom kolesa, ki ga bomo tudi trajno postavili kot spomin na to zmago. Tura po Franciji 17. Potem nadaljevali med naše občanke in občane Zagorsko dolino in lahko rečem, da Zagorjani so zopet pokazali, da je uspeh posameznika uspeh celotne Zagorske doline, za kar jim gre zahvala in vesel in ponosen sem, da so mi tudi dali takšen mandat, da je kot župan sem lahko pozdravil svetovno zvezdo, ki bo sigurno kovala še uspehe naprej na področju zgodovine kolesarstva. Ja, res je, jaz mislim, da je bila smola, pač konc koncev imel sem mehanika, ki je sam za mene prišel v Marseille in pač samo moje kolo gledal, sestavljal, mi naredil pač najhitrejše kolo, ki ga je kdaj naredil in definitivno jaz njega ne bom krivil oziroma je pregledal, ne, pač to se je naredilo, vsakmu se lahko naredi, ne, in bomo videli, no, iskal drugo možnost,
bom videl, sigurno sem se pripravljen pogovarjati, kaj mi lahko ostali ponudijo in bomo videli. No. Glavno je, da imam priložnost dirkati, se boriti za najvišja mesta. In ja, po drugi strani pa tudi z našo ekipo nam nič ne fali, ne, in tudi zakaj omenjati, ne, tako da to bomo še videli vse v ja, prihodnjih mesecih oziroma leto. Moram priznati, da sem zelo prijetno presenečen nad številom ljudi, ki je prišlo pospremiti oziroma pričakati mojega sina ob njegovem enkratnem uspehu. Zraven bi se zahvalil gospodu Matjažu Švaganu, ker sprejem je prečudovit. Nisem si mogel predstavljati, da bo v takem številu res enkratno.